Zanimajo me predvsem besede, stalne besedne zveze in frazemi. Zakaj se kruhu reče kruh in vinu vino? Zakaj se kraji imenujejo Gameljne, Tacen, Maribor? Zakaj so prvega nosilca priimka Ramovš imenovali tako in ne drugače? Zakaj vročim poletnim dnem rečemo pasji dnevi, po zimi pa tarnamo, da je mraz kot pes? Ker je teh enot v vsakem jeziku nekaj 100 tisoč, je zato potrebno več generacij jezikoslovcev, ki vedo, kaj delajo. Domišljavo upam, da sem eden izmed njih.